Za nami je že naša prva gostja. Vesna Jug je doktorica znanosti z bogatim znanjem na področju razvojne psihologije in psihologije osebnosti. Zaposlena je na UP FAMNIT, kjer na študijskih programih biopsihologije poučuje predmete z področja razvojne psihologije, psihologije motivacije in emocij ter učenja in spomina. Pri svojem delu najpogosteje proučuje razvojna obdobja malčka, otroštva in mladostništva. Ukvarja pa se tudi z učinkovito komunikacijo. V letu 2013 je pridobila Evropski komunikacijski certifikat za trenerja EKC na IPK Europe v Avstriji. Pa še to, če bi želeli predavateljici slučajno zastaviti kako vprašanje, tekom predavanja je na voljo aplikacija Slido, do katere lahko dostopate preko linka v opisu YouTube dogodka ali pa tudi na spletni strani Tedna možganov za Kanal 2. Tako, želim vam prijetno spremljanje predavanja, zgodni razvoj socialnega vedenja. Doktor Jugovi pa predajam besedo in vas vabim, da delite zaslon. Najlepša hvala, Lara. Evo, takoj. Tako, zdaj mislim, da bi se moglo videti. Ja. Super, hvala. Lep pozdrav tudi v mojem imenu in me veseli, da sem lahko letos del Tedna možganov. Tako da naše današnje predavanje se bo nanašalo na razvoj socialnega vedenja pri otrocih. In sicer bomo začeli tako čisto na začetku. Ne? Se pravi, ljudje smo vsi socialna bitja in to velja seveda tudi za dojenčke, že takoj od rojstva dalje. V preteklosti, ko so različni teoretiki, različni raziskovalci se ukvarjali s človekom, pa z njegovimi odnosi, z drugimi ljudmi in podobno, so predpostavljali, da so dojenčki asocialni in pa popolnoma odvisni od drugih. Sodobne razvojno-psihološke raziskave pa so to tezo ovrgle. Tako da lahko že pri novorojenčku vidimo zelo veliko oblik socialnega vedenja. Recimo načini, kako se dojenček vede socialno, se nanašajo na to, da dojenčki raje gledajo človekov obraz kot recimo neke druge predmete v okolju. Potem tudi je značilno to, da raje poslušajo človeški glas kot neke druge slušne dražljaje. Tudi znajo jasno razlikovati med seboj in med drugimi osebami, s katerimi so obkroženi, in pa tudi med različnimi drugimi ljudmi. Za dojenčke je tudi značilno to, da zelo radi posnemajo obrazne izraze pri tistih osebah, s katerimi so v interakciji. Tako da prav posnemanje predstavlja eno tako prvo sredstvo, preko katerega novorojenček začne raziskovati socialni svet, pa vzpostavljati tudi odnose z drugimi ljudmi. Posnemanje se začne že zelo, zelo hitro po rojstvu, tako da že novorojenčki, se pravi v tem prvem mesecu po rojstvu, lahko posnemajo pri drugih osebah recimo odpiranje ust, iztegovanje jezika in pa osnovne čustvene izraze na obrazu človeka, s katerim so v interakciji. Tako da je prav zanimivo opazovati dojenčke, kakšne izraze delajo na svojem obrazu, ker najprej poteka tako, ne, pogleda osebo, s katero je v interakciji, kakšen izraz naredi, prav pozorno opazuje, tako kot kaže tale zgornja slikica, in potem poskuša ta izraz posnemati. Tako da temu rečemo tudi mimično posnemanje in tukaj gre za to, da dojenček namerno posnema vedenje druge osebe, ne glede na cilj in pa namere njenega vedenja. Tako da vidimo tudi, da lahko opazimo precejšnje individualne razlike med posameznimi dojenčki. Za nekatere se nam zdi, da stalno posnemajo obrazne izraze drugih, nekateri pa posnemajo nekoliko manj. Se nam zdi, da samo gledajo okrog sebe in zbirajo informacije. Tako da
individualne razlike so nekaj popolnoma normativnega, ne moramo reči, da ta odklon v pozitivno ali pa v negativno smer kaže na kakršnekoli zaostanke v razvoju. Zanimivo pa je opazovati potem to posnemanje tudi pri nekoliko starejših dojenčkih, recimo že od 6. tedna dalje so zmožni dojenčki tako imenovanega odloženega posnemanja. Tukaj gre pa za to, da lahko mine tudi do 24 ur od takrat, ko so videli nek zanimiv obrazni izraz in pa do takrat, ko ga ponovijo sami. Mi lahko tudi vidimo, da se komunikacija dojenčka in pa potem malčka s svojim okoljem razvija kar nekaj časa. Nekje tam okrog 6. tedna starosti opazimo tako imenovani spontani socialni nasmeh in sicer se to vidi takrat, ko otrok z obraznim izrazom se odzove na bližno osebo, na neke zanimive dogodke, recimo nasmehne se kakšnim zanimivim stvarem, ki jih vidi, nasmehne se kakšnemu gibajočemu objektu in podobno. Zdaj seveda podobne izraze na obrazu dojenčka lahko vidimo že pred 6. tednom in sicer takrat se predvsem tak izraz pojavi, ko so dojenčki siti, potem recimo med REM spanjem, kot odziv na nek blag dotik ali pa zvok, ampak nekako v teh primerih še ne gre za ta socialni vidik nasmeha, se pravi, da se bomo nasmehnili nekomu z namenom neke komunikacije. Potem pa tudi vidimo, no, da od tega 6. tedna dalje se pa socialni nasmeh kaže čedalje bolj pogosto, recimo tam v 3. mesecu starosti se dojenčki nasmehnejo neki prijetni interakciji z ljudmi. Tudi je opazen že glasen smeh, takrat, ko gre za neke močne, prijetne dražljaje. Recimo tam po 6. mesecu starosti pa vidimo tudi, da se dojenčki zelo radi smejijo kakim takim majhnim diskrepancam, ki se pojavljajo v vsakodnevnih izkušnjah. Te diskrepance se nanašajo na to, da recimo odrasli z otrokom pretirano kažejo neko vedenje, recimo mu kažejo kakšne grimase, potem se igrajo z njim igrico kuku, kjer recimo v enem momentu skrijejo svoj obraz, potem pa ga pokažejo in rečejo kuku, in tako naprej. Potem tudi zanimive so jim kake take majhne vsakodnevne nesreče, če recimo dojenček opazuje starša pri kuhanju, pa staršu recimo pade kakšna posoda na tla in glasno zropota, se bo dojenček pogosto glasno smejal. Po 6. mesecu starosti pa se pri dojenčkih nasmeh kar pogosto uporablja zgolj kot nek socialni signal. Se pravi, da želi pokazati osebi, s katero je v interakciji, da želi ali komunikacije, ali da želi kakšno stvar, kakšno zanimivo početje. Mi vidimo, no, da postaja z razvojem dojenček v komunikaciji z drugimi osebami čedalje bolj aktiven. Tako da tam v 2. mesecu starosti pogosto vzpostavlja stik iz oči v oči s svojim partnerjem v komunikaciji. Tudi vidimo, da gre za tako ritmično izmenjevanje odzivov na partnerja. In to zgleda kot ena taka prva oblika konverzacije. Je zelo zanimivo opazovati, kako takšna komunikacija poteka. Najprej vidimo recimo, da odrasla oseba nekaj razlaga dojenčku, dojenček zelo pozorno posluša in ko odrasla oseba utihne, pa začne dojenček kriliti z rokami, gruliti, se nasmehne, je tak aktiven in potem spet v nekem trenutku prekine s tem in spet pozorno posluša, kako se bo zdaj odrasla oseba odzvala in to gre naprej in nazaj. Tudi vidimo, da če partner v komunikaciji v tej obdobju odide stran od dojenčka,
ga bo dojenček začel klicati in pa z očmi iskati v prostoru. Nekoliko kasneje, tam recimo po 5. mesecu starosti, pa se pri dojenčkih pojavi taka prva osnovna oblika razumevanja samega sebe, ki jo imenujemo ekološki sebe. Za to obdobje je značilno, da si znajo dojenčki že postaviti neke prve cilje, recimo želijo doseči svojo najljubšo igračko ali pa želijo odpreti neko škatlo, za katero so prej videli, da se jo da odpreti in podobno. Tako da svoje vedenje so že sposobni usmerjati k doseganju tega cilja. V tem obdobju se dojenček že dosti jasno spomni, katero njegovo preteklo vedenje je bilo uspešno za doseganje nekega cilja in zna to vedenje ponoviti. Tako da, če ve, da recimo pri odpiranju škatle mora prijeti za pokrov in ga dvigniti, se bo takrat, ko bo želel spet to škatlo odpreti, odzval na enak način. V istem časovnem obdobju pa postanejo za dojenčka zanimivi tudi njegovi vrstniki. Na začetku še ne moremo reči, da gre za neko pravo komunikacijo med njimi, ampak vidimo, kako dojenček svoje vrstnike opazuje, se jih dotika in z zanimanjem spremlja, kaj počnejo. Med samo igro pa še vedno vidimo, da raje uporablja neke igrače, kot pa da bi se igral z drugimi otroki. Recimo tam 2 meseca kasneje, se pravi med 7. in 8. mesecem starosti, pa že lahko vidimo, da se začnejo dojenčki igrati skupaj in pri tem lahko uporabljajo tudi različne predmete. Zelo radi recimo se igrajo to igrico dam daš, se pravi, ko si izmenično podajajo neke igrače. Eno igračo da dojenček svojemu vrstniku, drugi mu vrne to igračo ali pa mu da kakšno drugo, tako da si izmenjujejo. Tudi je zanimivo videti, kako se odzovajo, kadar se recimo neke druge osebe vedejo pretirano, recimo spet v obliki ali nekih grimas ali nekih hecnih gibov in podobno, tako da takrat se bodo spet glasno začeli smejati. Potem pa vidimo, da še majčkan kasneje v razvoju, tam okrog 9. meseca starosti, pa pride do tako imenovane socialno-kognitivne revolucije. In to je pa za to obdobje pa je značilno to, da pride do kvalitativnih sprememb v tem, kako dojenček razume socialni svet. Tako da, če je prej uporabljal neka vedenja, ki jih lahko opazimo tudi pri živalih, se pa od tega trenutka dalje pri dojenčku pojavi niz veden, ki so pa značilna izključno za človeško vrsto. In ena izmed teh oblik je tako imenovana skupna vezana pozornost. Skupna vezana pozornost se nanaša na to, da je dojenček sposoben usklajevati pozornost partnerja v neki socialni interakciji s pozornostjo na predmete. Tako da imamo en tak trikotnik, ne? Imamo dojenčka, imamo odraslo osebo in imamo nek predmet. Tako da dojenček tekom razvoja pride do tega, da ugotavlja, ali je tudi njegov partner v komunikaciji pozoren na ta predmet, potem tudi je zmožen ne samo sam gledati ta predmet, ampak tudi slediti partnerjevi pozornosti na predmet. Prisotno je tudi socialno sklicevanje, se pravi, če se pojavi nek nov dražljaj, bo iskal pri odrasli osebi tudi neke dodatne informacije. Tako da od 2. meseca pa tam do 9. meseca starosti se socialni razvoj zelo, zelo hitro spreminja. Vidimo zelo veliko takega kvalitativnega napredka v razvoju. V socialnem razvoju dojenčka in pa kasneje tudi malčka in otroka igra pomembno vlogo tudi njegova navezanost na bližnje osebe. Navadno gre tukaj za navezanost na starše oziroma na skrbnike.
Navezanost kot taka je definirana kot močno naklonjen odnos med dvema osebama in gre skozi več faz razvoja. Te faze se razvijajo od teh prvih odzivov dojenčka na starše do nekega v popolnosti oblikovanega odnosa. Faze vzpostavljanja tesnih vezi s skrbniki je kot prvi definiral John Bowlby, in sicer je rekel, da gre razvoj navezanosti skozi štiri faze. V tej ta prvi fazi, ki bi naj trajala od rojstva pa tam približno do tretjega meseca starosti, se dojenček odziva na vse osebe v svoji okolici enako. Se pravi, ni videti, da bi diskriminiral med različnimi osebami. Zelo radi opazujejo človeške obraze, jih bolj pritegnejo kot drugi objekti. Socialni nasmeh se pojavi v odnosu z vsemi osebami, s katerimi je v stiku. Potem tudi pride do vokaliziranja, gruljenja in pa tudi še kažejo kakšna drugačna vedenja, ki tudi služijo temu, da se odrasli odzovejo na dojenčkovo vedenje. Recimo jok, sesanje, prijemanje in tako naprej. Potem v naslednji stopnji, ki traja približno do šestega meseca starosti, pa že vidimo, da dojenček začne svojo pozornost usmerjati k domačim poznanim osebam. Tako da takrat, ko zagleda obraz recimo svoje matere, bo še naprej se smehljal, vokaliziral, jo poskušal prijeti. Če pa bo prišel v stik z neko tujo osebo, bo pa v tuj obraz otrok samo strmel. Ne bo kazal teh pozitivnih odzivov, kot jih kaže na neke poznane osebe. Potem pa traja kar eno tako dolgo obdobje, približno do tretjega leta starosti, kjer pa se oblikuje ta intenzivna primarna navezanost. Tukaj otrok pokaže navezanost na te najbližje osebe, navadno so to seveda starši, in te najbližje osebe otroku zadovoljujejo potrebe, mu povzročajo ugodje, mu dajo čustveno oporo in tako naprej. To obdobje je tudi lahko včasih za otroke precej težavno, saj se upada z pojavom separacijske anksioznosti pa anksioznosti pred tujci. Pojavita se oba tam recimo okrog sedmega meseca starosti. Separacijska anksioznost se nanaša na to, da se otrok začne jokati, če recimo njegova mati odide, recimo gre stran iz prostora. Po drugi strani pa se pojavi ta strah pred tujci, kjer pa, ko je otrok v stiku z neko novo, neznano osebo, se prav tako odzove z nekimi negativnimi čustvi. V bistvu kar tam nekje do tretjega leta starosti otroci po Bowlby ukažejo to potrebo po bližini matere, tako da tudi, če gre mati stran, jo začnejo kar iskati, jo kličejo, ji sledijo. In to se nekako še najbolj opazi takrat, ko so otroci v neki neznani situaciji, če recimo mati odide nenadoma, da ni uspela otroku povedati, kam gre in kdaj se vrne, potem tudi recimo v kakih takih bolj specifičnih situacijah, če otrok zboli, če se močno ustraši ali pa kaj podobnega. Od tretjega leta dalje pa je otrok že sposoben ponotranjiti navezanost in ne potrebuje več tega, da je oseba, na katero je navezan, ves čas prisotna. Tako da dejansko lahko tudi vidimo, da v tem obdobju, ko se oblikuje ta intenzivna primarna navezanost, lahko govorimo tudi o različnih vzorcih navezanosti. Se pravi, tukaj gre se za to, kakšne kakovosti je ta navezanost, ki jo otrok razvije s svojimi skrbniki. Tako glede na to, kakšne so običajne interakcije med dojenčkom in starši, ločimo med različnimi
tipi oziroma vzorci. Za otrokov optimalni razvoj je nekak najbolj ustrezna tako imenovana varna navezanost. Varna navezanost se nanaša na to, da jo razvijajo otroci tistih staršev, ki so ustrezno občutljivi na njihove potrebe, ki imajo s svojim otrokom veliko fizičnih kontaktov in posledično so potem tudi otroci s takšnim vzorcem navezanosti v večji meri pozitivno razpoloženi, so zelo radovedni, radi raziskujejo svoje okolje. Če pa pride do tega, da recimo starš odide, se bodo odzvali z jokom. Ko se enkrat starš recimo pa potem vrne v prostor, pa bodo se otroci hitro potolažili. Poleg te varne navezanosti pa poznamo še tri tipe tako imenovane negotove navezanosti. Imenujemo jih izogibajoča navezanost, ambivalentna navezanost in pa dezorganizirana navezanost. Za te tipe navezanosti pa je značilno to, da so starši z otrokom vzpostavljali nekoliko manj ljubeče odnose, kar se seveda lahko potem vpliva na to, da imajo otroci tudi kasneje v življenju težave pri navezovanju socialnih stikov. Tako da recimo izogibajoče navezani otroci so takšni, kjer mati ni bila dovolj topla recimo ali pa ni bila dovolj občutljiva na potrebe otroka in potem tudi so taki otroci recimo, ko so ločeni od matere, ne začnejo jokati, ne kažejo nekega distresa, tudi ignorirajo starša, ko se potem vrne v prostor. Ambivalentno navezani otroci pa dejansko imajo starše, ki so bili nekaj časa ljubeči, nekaj časa pa hladni. Tako da so potem tudi sami razvili tako vrsto navezanosti, kjer ne moremo zares reči, ali so zares pozitivno navezani na starša ali ne. Tako da tukaj recimo, ko starš odide od otroka, bo otrok se zelo razburil, bo zelo jokal, ampak recimo kot je pri varni navezanosti, ko se starš vrne, je otrok vesel, je pa pri ambivalentni navezanosti značilno to, da ko se starš vrne, je pa otrok jezen nanj. Tako da tukaj vidimo spet tudi to ambivalentnost, ne samo od starša do otroka, ampak potem tudi v obratni smeri. Za dezorganizirano navezane otroke pa je značilno to, da se vedejo precej nepredvidljivo in nekako gre za neko kombinacijo izogibajoče in pa ambivalentne navezanosti. Na področju socialnega razvoja otroka pa je pomemben tudi razvoj socialno prilagojenega vedenja. Socialno prilagojeno je tisto vedenje, ki je sprejemljivo in zaželeno v interakcijah z drugimi ljudmi, recimo z odraslimi, potem tudi z brati, sestrami, vrstniki in tako naprej. Tako da socialno prilagojeno vedenje se zelo pogosto preučuje skupaj z moralnim razvojem. Pri moralnem razvoju mi gledamo na to, kako otrok oblikuje zavest o tem, kaj je pravilno, kaj je narobe, potem je sposoben tudi vzpostavljati nadzor nad lastnimi potrebami in željami, glede na neke ovire in pa standarde v okolju. Tako da moralni razvoj navadno preučujemo preko treh komponent, in sicer imamo čustveno komponento, se nanaša na to, da otrok sočustvuje z neko drugo osebo, kaže neko stopnjo empatije do druge osebe. Potem imamo spoznavno komponento. Za spoznavno komponento je značilno to, kako je otrok sposoben ocenjevati neke socialne izkušnje, kako presoja različne, mogoče tudi moralne dileme, kako se odloča in kako dejansko nekak na kognitivni ravni razume to prav in pa narobe.
Zadnja komponenta se pa nanaša še na vedenski vidik, se pravi, v kolikšni meri se otrok vede v skladu z nekimi standardi. Tako da dejansko mi lahko vidimo, no, da se te komponente med seboj seveda zelo povezujejo, nikakor pa ne moremo reči, da so popolnoma zlite. Tako da lahko nek otrok zelo jasno razume, kaj je prav, kaj je narobe, zelo dobro ve, da se določenih stvari ne sme narediti, recimo, ne vem, da ne sme sošolcu ukrasti igračke. Ampak, ko pa se znajde v neki konkretni situaciji, ki je lahko tudi močno čustveno nabita, takrat pa lahko pride tudi do tega, da dejansko vedenje otroka ne se upada zares z njegovim moralnim presojanjem. Moralnost je tudi nekaj, kar se moramo ljudje naučiti. Na začetku ob rojstvu ne moremo govoriti o neki moralnosti, ne rodimo se z nekimi moralnimi prepričanji, ampak se dojenčki odzivajo na čustvena stanja drugih brez dejanskega razumevanja, v kakem stanju je ta druga oseba. Tako da razvoj moralnosti poteka kar nekaj časa, obstaja kar precej teorij, ki so opisovale tudi različne stopnje moralnega razvoja. So si pa raziskovalci precej enotni, da je razvoj moralnosti tako pod vplivom razvoja centralnega živčnega sistema, kot pa tudi socializacijskih izkušenj. Tako da morata biti izpolnjena oba pogoja, da lahko govorimo o nekem napredovanju v moralnem razvoju. Če mogoče pogledamo malčke, se pravi otroke tam med prvim pa tretjim letom starosti, mi vidimo, kako se moralni razvoj dejansko opazi v njihovih vedenjih. Recimo tam med prvim pa drugim letom starosti se razvijajo različna prosocialna vedenja, se pravi, da, da otroci so že sposobni delovati v prid drugim, brez da bi pričakovali neke koristi zase, tako da bodo z veseljem že pri recimo letu in pol pomagali svojemu prijatelju v vrtcu poiskati njegovo najljubšo igračko. Potem tudi vidimo v istem časovnem obdobju, da se že počasi začne razvijati empatija. Se pravi, empatija se tukaj nanaša na sposobnost razumevanja čustvenih stanj drugih in pa odzivanja na nje. V tem obdobju pa se pojavijo tudi tako imenovana čustva samozavedanja, izmed katerih je nekako z moralnim razvojem najbolj povezana krivda. Se pravi, krivda je eno tako kompleksno čustvo, ki se nanaša na to, da otrok v primerjavi z socialnimi normami nekako ocenjuje svoje vedenje. Se pravi, da se lahko čuti krivega, če nekomu drugemu storil neko škodo. Tudi lahko vidimo tam po prvem letu starosti, da se otroci že začnejo zanimati za neke vedenske standarde, ki veljajo v neki določeni kulturi, določeni družbi. Tako da recimo, če ima otrok neko zelo priljubljeno igračko, neke punčke in se slučajno ta igračka polomi, bo skrbel za njo, tako kot bi skrbel recimo za neko drugo osebo. Tam po drugem letu starosti pa so otroci že sposobni vzročne atribucije, se pravi, tu se nanaša na to, kako razlagajo neke vzroke, pripisujejo razlage svojemu vedenju ali pa tudi vedenju drugih in se skladno s tem potem tudi naprej vedejo oziroma odzivajo. Če recimo pride do tega, da je nek dvoletnik se strašno razjezi in recimo udari svojega sovrstnika, potem hitro poveže to s tem, da zdaj ta njegov vrstnik joče zaradi tega, ker ga je on udaril,
in ga gre pobožati, zato da bo nehal jokati. Mi pa lahko vidimo tudi, no, da je v socialnem okolju zelo pomembna tudi socialna kompetentnost. Vidimo lahko, da se bolj socialno prilagojeno vedejo tisti otroci, ki imajo boljšo socialno kompetentnost. Se pravi, socialna kompetentnost se tukaj nanaša na to, v kolikšni meri zna otrok vzpostavljati pa ohranjati boljše odnose z drugimi ljudmi v različnih situacijah. Socialna kompetentnost je tudi nekaj, kar se razvija s starostjo otroka, in sicer je značilna, najbolj nekako se vidi ta porast v razvoju, tam nekje do 8. leta starosti. Tako da dejansko lahko vidimo pri starejših otrocih, da je socialna kompetentnost višja kot pri mlajših otrocih. Starejši otroci se manj pogosto vedejo težavno, zmožni so boljšega socialnega prilagajanja, pri čemer pa je spet potrebno poudariti, da obstajajo med otroki precejšnje individualne razlike. Kaj je zdaj tukaj pomembno, če želimo nekako pri otrocih spodbujati socialno kompetentnost, če želimo njegovo kompetentnost izboljšati, je zelo pomembno, da imajo dovolj priložnosti za urjenje svojih socialnih spretnosti v različnih interakcijah. Tako da lahko rečemo, da je zelo pomembno, da otroke izpostavljamo različnim socializacijskim situacijam. Tako recimo, da jih vodimo v okolja, kjer bodo obkroženi z odraslimi osebami, potem v okolja, kjer bodo obkroženi z različno starimi otroki. Pomembno je spodbujati, da se vključujejo v vrstniške skupine in pa da tudi na tak način potem krepijo svoje socialne spretnosti. Tako da dejansko se celotno obdobje otroštva zelo vidi napredek v razvoju socialnega vedenja, potem pa tudi lahko vidimo, da se socialni razvoj povezuje seveda tudi z drugimi vidiki razvoja pri otrocih. Povezan je predvsem tudi z razvojem čustev, z razvojem osebnosti in pa ne nazadnje seveda tudi s kognitivnim razvojem. Tako da recimo eno tako področje, kjer se prepletata socialni in pa kognitivni razvoj, je recimo področje socialne kognicije. Socialna kognicija se nanaša na to, da mi razumemo nek socialni svet, neke pojave, neke odnose, vključno tudi z razvojem pojma o samem sebi. Tako da socialna kognicija se tukaj nanaša na to, da smo mi sposobni razumeti, da se tudi pri drugih ljudeh pojavljajo različna duševna stanja in pa da zmoremo oceniti čustva in pa namene drugih ljudi. Tako da socialna kognicija se razvija tekom celotnega obdobja otroštva in pa seveda potem tudi v mladostništvu. Robert Selman recimo je en tak avtor, ki se je zelo aktivno ukvarjal s tem, kako se socialna kognicija razvija tekom življenja. In sicer Selman socialno kognicijo razume kot razvoj prevzemanja glediščne točke drugega, kar je seveda zelo pomembno za to, da mi razumemo, kako socialni svet deluje, da se znamo ustrezno odzivati in pa da nekako rastemo tako na socialnem področju, kot pa tudi na spoznavnem. Tako da po Selmanu se socialna kognicija razvija preko takih prekrivajočih se stopenj in sicer se nanaša tako na razvoj razumevanja pojma posameznika, vrstniške skupine, odnosov med otrokom in starši in pa delno posega tudi na razvoj prijateljstva. Tako da recimo na začetku razvoja socialne kognicije vidimo, da je otrok precej egocentričen, da sicer razume, da ima on sam in pa drugi ljudje različne misli,
različne občutke, ampak jih zelo pogosto menja oziroma zameša med seboj. Tako da ima precej omejene ideje o tem, kaj drugi mislijo, kaj drugi občutijo. Potem naprej v razvoju otroci počasi začnejo razumeti, da obstajajo različne perspektive pri različnih ljudeh, zaradi tega, ker imajo ljudje dostop do različnih informacij. Tako da tukaj vidimo, da otrok lahko razume, da ima ta dve različni osebi lahko različen pogled na isto stvar, ampak on sam ne more sočasno razmišljati o obeh pogledih. Tako da tukaj rečemo, da se pojavi centrizem. Potem pa tekom na višjih stopenj, pa že otrok se lahko postavi v vlogo drugega, lahko recimo tudi vrednoti sebe z perspektive drugega, recimo razume, zakaj je, ne vem, učiteljica bila jezna nam, in pa prepozna tudi, da lahko tudi drugi storijo enako. Tako da tukaj že lahko otrok do določene mere razume, da obstajajo različne perspektive, da lahko ljudje razmišljamo o različnih stvareh, različno vrednotimo isto situacijo, ampak ne more sočasno razmišljati o teh perspektivah. Lahko razmišlja samo najprej o eni perspektivi in potem o drugi. Kasneje v razvoju pa pride do tega, da otrok že zmore zauzeti perspektivo tako imenovanega posplošenega drugega, in da tukaj se to socialno razumevanje usmeri na raven medosebnih odnosov, pa nekih vzajemnih dejanj. Tako da, če recimo se pride do tega, da je v konfliktu z nekim sošolcem, lahko tako izstopi iz tega dijadnega odnosa in si predstavlja, kako na ta konflikt lahko recimo pogleda učitelj. Čisto na koncu v obdobju mladostništva pa pride do tako imenovanega družbenega prevzemanja perspektive, kjer pa mladostnik že zmore to zavzemanje perspektive razširiti na neko bolj abstraktno raven, na kateri pa lahko med seboj usklajuje različne perspektive teh tretjih posplošenih oseb. Tako da znotraj tega obdobja se začne razvijati tudi sistem nekih širših družbenih vrednot. Potem tudi vidimo, da mladostniki že razumejo, da obstaja pri nas neka nezavedna raven osebnosti, ki pa potem vpliva tudi na druge procese. Tako da dejansko mi lahko vidimo socialno vedenje pri otrocih znotraj zelo, zelo različnih situacij, znotraj zelo različnih interakcij z različnimi osebami. Tako da recimo tudi eno tako zanimivo področje opazovanja pri otrocih je opazovanje otroške igre, ki jo tudi lahko vrednotimo z vidika socialne vključenosti. Se pravi, spet vidimo, da mlajši otroci se bodo bolj igrali sami in šele kasneje v razvoju pride do tega, da so sposobni se igrati interaktivno tudi s svojimi vrstniki. Tako da, kot sem že omenila, socialno vedenje je tako zelo, zelo široko področje. Jaz sem vam tukaj poskusila orisati ene par takih delov, ki sodijo v ta razvoj, da mogoče dobimo majčkeno pogled, kako se res stvari med seboj povezujejo, kako dejansko je čas, ki preteče, in pa razvoj, skozi katerega gre otrok, ključen pri tem, kako se razvija potem tudi njegovo vedenje v različnih socialnih situacijah. Tako da s tem smo prišli do konca mojega predavanja. Jaz se vam vsem najlepše zahvaljujem za vašo pozornost in pa seveda sem na voljo za morebitna vprašanja. Odlično, hvala. Ja, nekaj vprašanj se je nabralo, pa bom šla kar k prvemu.
kako postaviti meje tistim otrokom in kasneje odraslim, ki imajo izogibajočo navezanost in jim nuditi varen prostor in zaupanje. Ja, zdaj, izogibajoča navezanost je nekaj, kar navadno se zna kar vleči tekom otroštva in potem lahko tudi vpliva na naše socialne odnose v odraslosti. Ne? Tako da prvi korak je definitivno v tem, da oseba sama prepozna, za kakšno težavo gre, da nekako razume, odkot izvirajo neki njeni vzorci vedenja, in pa da to poskusi nekako razrešiti. Ne? Zdaj, navadno je težko to narediti čisto sam. Recimo so bili primeri, kjer so kasneje, recimo se osebe, ki so imele zelo težave z navezanostjo, vključile v kakšne terapevtske oblike ali pa kakšno svetovanje in so potem z terapevtovo pomočjo nekako na novo se naučile navezanosti. Ne? Tako da prvi korak je definitivno v tem, da mi pri sebi prepoznamo, za kakšno težavo gre in pa da smo, da smo nekako pripravljeni na neko spremembo. Ker taki temeljni vidiki, recimo kot je navezanost, ki se smo slišali, ne, razvija že dejansko od rojstva dalje, ni nekega instant recepta, ne? Tako da mora oseba iti kar skozi en tak dolgotrajen proces, da se nauči, kako izgleda recimo varna navezanost in pa da se potem tudi skladu s tem vede. Tako da za neko drugo osebo je zelo težko, da bomo mi lahko kaj naredili na mesto nje, a ne? Bo moralo biti delo predvsem na njeni strani. Hvala. Pa mogoče, če bi morali oceniti, koliko ljudi vzpostavi nek varen tip navezanosti, pa koliko negotove navezanosti? Zdaj, različne raziskave kažejo različne stvari. No. Nekako so ugotavljali, da bi se naj varna navezanost pojavila tam pri več kot 60% oseb. Izogibajoča pa recimo tam okrog 10. S tem, da druge raziskave so spet mogoče pokazale malo drugače. Ne? Nikakor pa ne bomo mogli zdaj postaviti neke jasne vrednosti. Ne vem, X je varna navezanost, Y je izogibajoča in potem ambivalentna in potem pričakovali, da bomo prišli na, ne vem, 100%. Ne? Ker tudi navezanost je nekaj, kar dejansko se lahko pojavi na neki dimenziji. Ne? Ni nekaj samo, da bomo vrgli v nek tip, pa rekli, aha, ti si pa samo taki, nikakor drugačen. Lahko se znotraj istega posameznika vidite recimo izražena dva tipa navezanosti in se potem lahko tudi, so tudi delali raziskave pri otrocih, kjer so ugotovili, da lahko otrok recimo z enim staršem razvije, ne vem, ambivalentno navezanost, z drugim pa varno navezanost. Tako da je zelo odvisno tudi od tega, kakšne izkušnje ima z neko posamezno osebo. Ne? Aha, zanimivo. Imam še eno vprašanje, ki se navezuje na socialni razvoj in razlike med spoloma. Torej, Še obstajajo kakšne razlike med dečki in deklicami ali pa na ravni odnosov z družinskimi člani pa na ravni prijateljstva, na primer. Ja, zdaj v različnih raziskavah so ugotovili, da bi naj bile neke razlike med otroci glede na spol. In sicer so nekako ugotovili, da bi naj, ni šlo zdaj za neke ogromne razlike, no, ampak da so bile deklice recimo večkrat udeležene v nekih prosocialnih oblikah vedenja kot dečki. Potem tudi recimo je bilo zelo veliko študij narejenih na področju agresivnosti, tako da so ugotavljali tudi z vidika agresivnosti, ali obstajajo kake razlike in so ugotovili, da ne gre za to, da bi bili recimo, ne vem, stereotipno dečki, ki je bolj agresivni, ampak da se agresivnost pri njih kaže na drugačen način. Tako da recimo o agresivnosti lahko govorimo o neki neposrednji, kjer ne vem, pride otrok in brcne drugega,
ali pa imamo neko posredno agresivnost, kjer pa gre za neko zahrbtnost, opravljanje in tako naprej. Tako da za dečke so ugotovili, da bolj je v ospredju ta neposredni vidik, za deklice pa bolj ta posredni vidik. Ampak potem seveda je ta neposredni vidik nekako bolj enostavno opaziti in bi lahko nekdo, ki bi otroke opazoval, kar sklepal, aha, dečki so pa bolj agresivni. Ne? Kar se tiče mogoče tako družinskih članov, seveda je neka taka socializacijska izkušnja ali pa neka okolje, ki si ga posamezniki delijo, seveda tudi lahko en dejavnik v tem, kako se bo razvila recimo navezanost, ne, ali pa tudi kako se bo kazalo neko socialno vedenje. S tem, da absolutno ne moremo reči, da recimo, ne vem, dva sorojenca, ki odraščata v isti družini pod nekimi enakimi pogoji, tako v narekovaju, da bosta pa prišla ven popolnoma enaka, ne? Ker seveda je to zelo v povezavi tudi z njihovimi lastnimi osebnostmi, potem tudi stopnjo, koliko so recimo pripravljeni na neko lastno aktivnost, da se stvari bolj pokažejo v neki pozitivni luči ali pa kaj podobnega. Tako da, ja, lahko se recimo raziskuje, kako se te stvari kažejo v družinah, v nekih prijateljskih odnosih, tudi recimo v partnerskih odnosih, ker navezanost ni nekaj, kar se bo, ne vem, zaključilo v otroštvu, ampak se lahko potem vidi tudi različne oblike navezanosti v odraslosti, ne, recimo v partnerskih odnosih ali v kakih drugih tesnih odnosih, kjer je pomembna recimo visoka raven samorazkrivanja. Tako da težko bi se dalo reči, tukaj in tukaj so razlike, tam pa jih ni več. No. Hvala. Imam pa še, mogoče še zadnje, eno malo bolj aktualno vprašanje in sicer, če mislite, da se bo otrokom rojenim, verjetno zdaj pred začetkom korone pa karantene, poznal primankljaj zaradi manj stikov z vrstniki, kot so jih pač lahko imeli otroci pred tem novim stilom življenja. In tudi, kak bo zanje zgledala ali pa kak bodo doživljali potem socializacijo po koncu teh ukrepov, ko bodo prišli v ta svet, ki je nam normalen, njim pa je v bistvu čist novno. Ja, zdaj težko je reči, da recimo bojo neke strašne razlike za te otroke, ki bodo ravno zdaj rojeni, ki bodo še toliko majhni in so res vsaj v prvem letu starosti je njihov socialni svet zelo tako v obliki neke zelo omejene celice, ne, vezan predvsem na res na te primarne odnose starši. Za tiste otroke, ki pa recimo so zdaj v tem občutljivem obdobju za socialni razvoj, pa verjetno se bodo poznale kakšne razlike od recimo njihovih vrstnikov, ki pa niso imeli te izkušnje ali pa kaj podobnega, ne? Ali pa recimo bi se lahko videl tudi nek učinek časa oziroma učinek generacije zaradi tega, ker v določenem formativnem obdobju gredo skozi različne izkušnje. Tako da zdaj na kak način se bodo te stvari kazale, kaki bojo učinki, je zelo težko napovedati. Ne? Ker otroci so še vedno res precej prilagodljivi in pa tudi nekako drugače gledajo na določene izkušnje, kot pa jih gledamo odrasli, ki smo pač cel čas obremenjeni s tem, kaj se kaže v medijih, kaj se kaže z nekimi stvarmi, kako se jih prikaže, kaj je zdaj res, kaj ni res. Ne? S takimi stvarmi se otroci niti ne ukvarjajo toliko. Je pa seveda zelo, zelo pomembno, da imajo še vedno dovolj izkušenj, dovoljenih takih možnosti za razvijanje svojih socialnih spretnosti. Tako da mogoče tukaj tisto področje, kjer bo treba potem po koncu epidemije mečkam bolj natančno delati. Ne? Se pravi, ne samo, da se potem te otroke vrže nazaj v okolje in se pričakuje, da bodo taki, kot so bili recimo prej, ampak je treba vzeti v obzir to, da je zdaj trajalo kar nekaj časa, ker je bilo vedenje drugačno, tudi mi odrasli smo se malo odvadili socialnih stikov, pa
kako se zdaj treba obnašati z drugimi. Ne? Seveda pa pri otrocih se pa to še mečkam bolj potencirano vidi. Ne? Tako da po mojem mnenju bi bilo res pomembno, da potem enkrat, ko se stvari malo umirijo, ko se vrnemo nazaj v običajna okolja pod nekimi običajnimi okoliščinami, da se dela tudi na tem vidiku, ne? Da se razume, da je socialni razvoj potrebno mečkan na novo vzpostaviti. No? Ja, super, hvala za odgovore. Zdaj si bomo vzeli čas za eno krajšo pauzo, tako da se vam jaz zahvaljujem, da ste si vzeli čas in da ste se nam danes pridružili in vas lepo pozdravljam. Najlepša hvala za vabilo in pa lep pozdrav seveda tudi vsem gledalcem.